Današnja tema so puše v pragu oziroma tako imenovane Rear Trailing Arm puše za E36 in E46 šasije. V originalu so te puše gumijaste konstrukcije in brez stranske opore, tako da se v bistvu ta zadnja roka na teh šasijah zanaša samo na strukturi gume, da jo drži v smeri, in ta smer roke v bistvu predstavlja optiko, bolj natančno zadnji tov, zadnji stek koles, ki je pač ful pomemben. E36 in E46 šasije so vse bolj ali manj stare okoli 20 ali več let. To pomeni, da so original gumijaste puše že davno odslužile svoje in večinoma se pojavlja problem pri bočnem premikanju roke. Tu imamo dve izvedbi puš, ki jih dobite na skid shopu. Obe izboljšata handling avta. Original gumijasto pušo lahko nadomestimo z poliuretansko ali pa z takšno, ki ima sferični ležaj oziroma tako imenovan uniball. Te so skozi na zalogi pri nas na skid shopu. Poliuretanska varianta je sestavljena iz večjih komponent. Skozi sredico gre vijak. Ta sredica prenaša silo na te poliuretanske komponente, ki imajo not narebreno površino. Ta površina mora biti vedno namazana. Včasih je Strongflex k svojim komponentam prilagal grafitno mast, danes pa dobiš neke vrste silikonsko mast, ki ni črna, je bele barve in pa s tem te komponente niso lih črne takoj, ko jih zmontiraš. Na strani, na sredico pa pridejo v bistvu te velike podložke in to so neke vrste omejevalci stranskega zvijanja in hoda, ki ga ima lahko roka levo, desno po tej puši. Na ta način ta puša v bistvu precej efektivno drži roko na svoji poziciji, nekoliko pa vseeno omejuje hod vzmetenja, v bistvu ima nekaj binda v sebi. To pa je zato, ker se mora vsakič, ko gre roka gor dol, ta puša vrteti po sredici in med temi podložkami, ne. Tako da gibanje ni čisto prosto, pa tudi ko avto dobiva camber, ta roka je približno take oblike, pač tukaj skozi smečka ta material. Zato te puše niso večne in so mogoče primerne za vsak dan, pa za pač razne obnovljene avte, niso pa najbolj primerne za uporabo na progi. Tukaj pa pridejo v upoštev te puše. To je moj dizajn, je zelo enostavna komponenta, v bistvu jo sestavlja samo ta uniball, distančnik, zato ker je serijski vijak M12, ne M14, in pa zunanje ohišje. Spreša se jo not, tako bi se sprešalo original, in če se kdaj ta ležaj obrabi, so v bistvu novi pri nas vedno na zalogi. Iz izkušenj drži več let na progi in to je ta puša, ki bo v bistvu, ko je vgrajena, nudila nič zvijanja levo, desno ali naprej, nazaj, ker so to kugle oziroma zglobi brez zračnosti. In to je pač ultimativna rešitev za E36 in E46 avte. Primerna je tudi za cestno uporabo, ampak se nekoliko poviša količina zvoka in vibracij iz zadnjega mosta. Glavne razlike med poliuretansko varianto in to varianto z sferičnim zglobom je ta, da je poliuretanska puša bolj poceni, vgradiš jo lahko praktično na roko, ker lahko te puše stisneš skupaj z roko ali pa z mogoče velikimi kleščami. To pušo moraš pa sprešati na preši ali pa za navojno palico potegniti v roko. Vgradnja te je bolj permanentna, pa tudi življenjska doba je načeloma daljša, kljub temu, da se ta kugla eventualno obrabi. V glavnem, življenjska doba teh zglobov je ponavadi daljša kot poliuretanskih puš. V poliuretanski puši se včasih ta luknja naredi ovalna po več letih uporabe, sploh pa pri avtih z večjo konjenico, ne, ali pa z več moči. To je bila kratka predstavitev zelo pomembnih komponent za E36 in E46 šasije. Te puše vedno dobite na skid shopu, pa upam, da ste se z tega videa tudi kaj naučili. Hvala za ogled, z vami sem bil Erik in se vidimo v naslednjem videu.